Učenci, pozdravljeni. Za začetek najprej, kako je šla igrica? Upam, da jo igrate, upam, da ugotavljate, da ste skozi boljši ob tem, ko se malo na zabaven način pravzaprav tudi učite geografijo. Pošljite mi vaše rezultate, nekaj sem jih že dobil, na ostale pa še čakam. Danes pa sem obljubil že v prejšnji uri, boste pa lahko preverili, če se je vaše prepoznavanje držav Evrope ki je izboljšalo. No, in poglejmo si tole. A vam je kaj znano? Mislim, da vam je. Poznano vam je iz prve konference, iz prvega pisnega ocenjevanja znanja. No, tudi takrat sem obljubil, da bo tudi v drugem pisnem ocenjevanju znanja vas pričakala prva naloga, čisto ista, torej isti zemljevid, da pa bomo v drugi konferenci označevali na tem zemljevidu še preostale države Evrope, ki jih v prvi konferenci še nismo spoznali. Tako da, uvodoma, zamisli si, da smo čez 2 meseca, ko bomo pisali pisno ocenjevanje z geografije v drugi konferenci, pred tabo se znajde tale zemljevid in boš pritisnil pauzo, pa boš na tem zemljevidu sam sebe stestiral, a znaš najprej za začetek pokazati, katere države sodijo v zahodno, katere v severno, katere v vzhodno, katere v srednjo Evropo. Tiste, ki postanejo, so pa tako ali tako potem južna Evropa. No in potem se še testiraj, a jih znaš poimenovati, a se morda spomniš tudi njihovega glavnega mesta, to pa zdaj brez, da bi uporabljal atlas sveta. No, in potem še zaključek, a znaš na tem zemljevidu pokazati tista 3 območja, kje je slovanska jezikovna skupina, kje je germanska jezikovna skupina in kje je romanska jezikovna skupina, pa kje se nahajajo v večini katoliški kristjani, kje v večini pravoslavni kristjani, kje v večini protestantski kristjani in kje se nahajajo v večini muslimani. Tako, tole za začetek, par minutk, da se testiramo, potem pa nadaljujemo. Kar resno opravi tole nalogo, ne preskočiti naprej na razlago, vadimo, vadimo zato, kot da bi se učili, oziroma da vemo, kaj se še moramo učiti za to. Torej, čez minutko, dve, nadaljuj. No, tako, upam, da ste opravili tisto, kar smo se zmenili, mi pa bomo danes v današnji uri spoznali nekaj o gospodarstvu vzhodne Evrope oziroma severne Azije. Nekaj osnovnih stvari o gospodarstvu, 3 ključna vprašanja si bomo zastavili. No in naše prvo ključno vprašanje bo naravno bogastvo Rusije. In sicer bomo pogledali, katera naravna bogastva ima Rusija, in pa kaj z njimi počne. Namreč smo že spoznavali različna naravna bogastva po evropskih državah in smo tudi spoznavali že različen pristop evropskih držav do naravnega bogastva. Kaj z njim počnejo? Ga uporabljajo pametno, nespametno, imajo vsi od tega, vsi državljani neke koristi ali pa morda ne. Pa bomo videli, kako je to v Rusiji. Moder kvadratek nas pelje v učbenik. V učbenik na stran 104. In na strani 104 imamo 2 zemljevida. Pogledali si bomo ta srednjega. Začetek najprej preberi, kaj ti ta zemljevid prikazuje. Ko boš to prebral, potem poglej še, kaj ti prikazuje legenda. No, in kaj misliš? Imajo v Rusiji veliko ali malo naravnega bogastva? Imajo eno samo vrsto naravnega bogastva, a imajo več različnih vrst naravnega bogastva? No, jaz bom temu, kar je tu napisano, dodal še nekaj dodatne razlage. Namreč, ocenite malo, katerega naravnega bogastva bi bilo največ. No, jaz mislim, da
je očitno, da je največ temnozelene barve. Kaj piše pri temnozeleni barvi? Piše nafta, a je tako? No, tu vam še nekaj razložim, oziroma, če ste morda pozabili, ko smo se pogovarjali na nahajališčih nafte v Severnem morju, že takrat sem poudaril, da kjerkoli je nafta, tam se hkrati zraven nahaja tudi zemeljski plin. Torej, ta zemljevid nam sicer v legendi piše, kot ima Rusija samo nafto, dejansko ima ogromne zaloge nafte in pa zemeljskega plina. No, in tu bomo še eno nemalenkost dodali, kar pomembno stvar. Rusija ima celo največje zaloge zemeljskega plina na svetu. Torej, največje zaloge zemeljskega plina na svetu se nahajajo prav v Rusiji. No, in potem pa vidimo, da ima Rusija tudi še kar nekaj črnega premoga in nekaj rjavega premoga. Premog po kvaliteti gre takole, temnejša, ko je barva, kvalitetnejši je premog, boljši je, več toplote da od sebe, manj onesnaženja, torej vidimo, da če imajo precej črnega premoga, da je to za njih dober podatek, rjavi premog je že slabše kakovosti. Najslabšemu premogu, premogu najslabše kakovosti se preče lignit. No, in čisto kot zanimivost, to je sicer stvar 9. razreda pa geografije Slovenije, v Sloveniji imamo premogovnik lignita, ki ste si ga vi lansko leto šli ogledati šolo, spomnite se. Torej imamo premogovnik premoga najslabše kvalitete. Imeli smo tudi nekaj premogovnikov rjavega premoga, torej recimo nekako premoga srednje kvalitete, ampak smo v glavnem ta premog že nakopali in rudnike že vse dol zaprli, ne kopimo več rjavega premoga v Sloveniji. No, vidimo, da torej ugotavljamo, Rusija ima 4 pomembne naravne energetske vire. Seveda premog in torej vse vrste premoga zadnje čase izgubljajo, na pomenu premog se pravzaprav uporablja v razvitih državah samo še kot gorivo za termoelektrarne, v nerazvitih državah pa še mrsi, ki uporabljajo premog tudi v razno raznih tovarnah, to pa je res. Ampak v gospodarsko najbolj razvitih, v najbogatejših državah na svetu sta 2 najpomembnejša energetska vira, nafta in pa zemeljski plin. In že pri zahodni Evropi smo povedali, da če je to tako zelo pomembno, se to tudi zelo drago prodaja, to pomeni, da se od tega zelo veliko zasluži. No, in kaj Rusi počnejo s tem naravnim bogatstvom? Odgovor je logičen, prodajajo ga. In sicer sploh nafto pa zemeljski plin Rusija zelo drago prodaja, predvsem 2 svojima sosedama. No, lahko rečemo, da na zahodni strani Rusije je ena velika soseda, ki se imenuje Evropa oziroma Evropska unija, torej njej prodaja zelo veliko nafte, sploh pa zemeljskega plina. Življenje v Evropi se brez zemeljskega plina sploh po zimi ne znamo predstavljati, smo dejansko odvisni od Rusije in seveda to Rusija zna tudi dobro izkoristiti, ko ne popusti pri cenah zemeljskega plina, ker kje naj ga pa sicer druge dobimo. Če ga ne moremo druge dobiti, moramo torej plačati takšno ceno, kot si oni zmislijo. No, na drugi strani je pa še ena velika država, ruska soseda, to je pa Kitajska. Tudi Kitajska je lakomna po čim več ruskega plina, kajti tudi Kitajska si ne zna predstavljati svojega gospodarskega razvoja brez ruskih energijskih virov. To pomeni, ponavlja se ista zgodba, kot smo spoznali že v zahodnji Evropi. Z prodajo energijskih virov, torej v Rusiji zelo veliko zaslužijo. Kaj pa počnejo s tem denarjem? Ali ga uporabljajo tako,
kot v Zahodni Evropi, morda celo tako zelo premeteno oziroma pametno kot na Norveškem, da ga hranijo za slabe čase, da poskrbijo za to, da vsi ljudje bolje živijo, da gospodarsko razvijajo državo, da zvišujejo življenjski standard, da vsi ljudje živijo v blagostanju. Mislili bi si, da če ima tako ogromne zaloge in če jih lahko za tako velik denar prodaja, da bo Rusija zelo bogata, zelo razvita država, kjer bodo ljudje zelo dobro živeli, kjer bodo imeli zelo velik življenjski standard. Vendar temu ni tako. Zakaj pa ne, vam bom pa sedaj razložil. Glejte, če na primeru Zahodne Evrope, sploh pa Norveške, smo videli, kako zelo pomemben je odnos voditeljev države do tega, kako vodijo državo. Ali bodo vodili skrbno, ali bodo vodili v mislih na vse državljane, ali se bodo zavedali, da so oni, voditelji teh držav, izbrani, izvoljeni za to, da je njihov namen ustvarjati čim boljše življenje in čim boljšo prihodnost vsem svojim državljanom. No, lejte, v Rusiji, še prej pa v Sovjetski zvezi se tega, težko rečemo, da so se sploh kdaj zavedali, vedno so imeli drugačen odnos do svojih državljanov. In zaradi tega se Rusi in Rusom to še danes pozna, torej kvaliteti življenja v Rusiji, življenjski standard, katerega uživajo državljani Rusije. Namreč vsaj tri razloge imamo, zakaj Rusija ne sodi v skupino najbogatejših držav ali pa gospodarsko najbolj razvitih držav. Prvi razlog je, Rusija je prva država na svetu, ki je v zgodovini uvedla socializem, gospodarski sistem, socializem. O njem smo se že pogovarjali, pa danes ga bomo še enkrat tudi omenili. To pomeni, kar 70 let so imeli ta sistem, kar 70 let se je država, torej v gospodarskem smislu, razvijala drugače kot države v kapitalizmu. Ne bomo rekli, da razvoj ni bil, vendar je bil bistveno počasnejši in to se seveda te države še danes pozna. 70 let zaostanka oziroma bomo videli, kam so namenjali ves ta denar od energijskih virov, je zelo težko, če ne že nemogoče, ujeti. Prvi razlog, zakaj Rusija ne sodi v skupino gospodarsko, torej najbogatejših ali pa gospodarsko najbolj razvitih držav. Drugi razlog je nasleden. Vendarle gre za največjo državo na svetu. To pomeni, tudi če bi dejansko imeli kapitalizem ves čas, tudi če bi imeli voditelje, ki bi se zavedali, da so postavljeni za to, da morajo skrbeti za dobrobit vseh svojih državljanov. Če je tako zelo ogromna država, pa tudi če zelo veliko denarja zaslužijo od prodaje energijskih virov, ali pa česarkoli, se ta denar razporedi po vsej državi in seveda, predstavite si, tudi če je ogromna država, pa če dobi ogromno denarja, se to razprši in na koncu je zelo težko vso državo res dobro razviti, če je tako zelo ogromna. Recimo pri manjših državah je to mnogo lažje. No, tretja stvar je pa morda najbolj ključen razlog, zakaj pa Rusi še danes niso tako zelo bogati, tako zelo razviti, zakaj ne živijo tako zelo dobro, kot bi sicer lahko, če bi se recimo primerjali z Norvežani. Namreč, več o tem se boste učili pri zgodovini v 9. razredu. Ampak nekaj evropske zgodovine smo vendarle že spoznali. Rekli smo, po drugi svetovni vojni se je pravzaprav v svet, sploh pa Evropa, sta se razdelila na dva dela. Na tiste države na zahodu, ki so bile prijateljice z Združenimi državami Amerike,
ki so obdržale gospodarski sistem kapitalizem in obdržale demokracijo. In pa na tiste države na vzhodu, ki so bile prijateljice Sovjetske zveze, ki so uvedle gospodarski sistem socializem in pa politični sistem komunizem, kar pomeni, da so odpravile demokracijo, da ljudje niso imeli takšnih pravic kot v demokraciji, da niso imeli svobode govora in podobno. In seveda, o tem smo že večkrat govorili, je bil razvoj zaradi tega mnogo, mnogo počasnejši. Vendar to ni bistveno, to ni odgovor na tretji razlog, zakaj je danes Rusija ima spet demokracijo pa kapitalizem, ne? Zakaj pa še danes potem takem Rusija tako zelo zaostaja? Glejte, ko se je Evropa razdelila na dva dela, na države prijateljice Združenih držav Amerike, v tako imenovanem Zahodnem bloku, in na države prijateljice Sovjetske zveze, v tako imenovanem Vzhodnem bloku, je med Združenimi državami Amerike in pa Sovjetsko zvezo prišlo do tekmovanja v tem, kdo bo boljši. To tekmovanje je bilo predvsem na področju vojske in pa na področju osvajanja vesolja. No in, kot sem rekel, zelo veliko se boste o tem pogovarjali v 9. razredu, temu obdobju, rečemo obdobje hladne vojne, ko sta te dve državi ves čas tekmovali, katera bo boljša, in seveda zaradi tega sta namenjali ogromne, nepredstavljivo ogromne količine denarja za razvoj novih orožij, za opremljanje vojakov, za pošiljanje raket v vesolje. In tudi, ko je Sovjetska zveza razpadla, še danes Rusija kot glavna naslednica Sovjetske zveze, še danes se trudi tekmovati z Združenimi državami Amerike, kdo bo boljši na teh področjih. To pomeni, še danes zapravljajo ogromne količine denarja za razvoj orožij, za opremljanje vojakov in za pošiljanje raket v vesolje. Torej, to je morda še zadnji ključni razlog, zakaj Rusi ne živijo tako zelo dobro, kot bi sicer. Zapravljati denar za vojsko, za vesolje, seveda do določene mere so raziskave pomembne, vendar pa tako brez glavo metati denar za nova orožja in za osvajanje vesolja, denar je treba nekje vzeti. In ves ta denar, ki ga dobijo od prodaje energijskih virov, ki bi ga lahko dali za razvoj celotne države, zato da bi vsi ljudje živeli bolje, seveda vsi ti ljudje ničesar nimajo od tega, če gre denar za vojsko pa za vesolje. Torej, življenjski standard se jim zelo počasi dviguje in vidimo, da je to čist drugačen pristop kot pri Norvežanih. Na nas pa je, da precenimo, ko boste odrasli, kater od teh pristopov je boljši, kajti v se skrivajo naši bodoči voditelji Slovenije, morda celega sveta, tako da zato se učimo geografijo, da bomo vedeli, kako ko bomo odrasli pravilno delovati. In upam, da ne boste delovali tako kot ruski voditelji. No, zaključek morda samo še eno stvar, da jo še enkrat opozorim. O tem smo se že večkrat pogovarjali pri geografiji. Seveda je bil to en tak splošen opis stanja v Rusiji. Ne smemo si pa zdaj predstavljati, da so vsi po vrst, vsi Rusi revni. Sej že vemo, so območja vsaki državi, ki so gospodarsko bolj razvita, to pomeni bogatejša, kjer ljudje zaslužijo več, in seveda tudi območja, ki so manj razvita, kjer so ljudje revnejši in se seveda to tudi v vsakdanjem življenju pozna. Kaj to pomeni? Če boste videli fotografije kakšnih velikih ruskih mest, boste seveda tam videli tudi blišč.
Najprej boste videli blišč. Bede ponavadi ljudje ne fotografirajo ali ne kažejo zelo radi. No, ampak treba se zavedati, da sta v Rusiji tako blišč kot beda. No, in seveda po teh največjih mestih tam živijo tudi pravi bogataši, medtem ko bolj kot gremo na podeželje, bolj kot gremo v azijski del Rusije, manj je vse skupaj razvito oziroma vse skupaj mnogo, mnogo revnejše kot pa v teh največjih ruskih mestih. Tako, toliko o gospodarstvu Rusije in njenemu pogledu do upravljanja z dobički od prodaje energijskih virov. Odgovor na naslednje vprašanje se bo tudi skrival v razumevanju preteklosti. Namreč pogledali bomo, zakaj je okolje v vzhodni Evropi močno onesnaženo. Torej na splošno močno onesnaženo, pa pogledali bomo še en dogodek, ki je povzročil najhujše onesnaženje v zgodovini človeštva. No, pa kar za začetek, ko ste si prepisali vprašanje, se še enkrat vrnimo nazaj na razlike med kapitalističnim gospodarskim sistemom in pa socialističnim gospodarskim sistemom. Rekli smo, da noben sistem ni idealen, vsak ima svoje prednosti in slabosti, vendar pri kapitalizmu smo ugotavljali naslednjo vzročno-posledično zvezo. Ker je tekmovanje pomeni napredek. Napredek pomeni nove, boljše izdelke, ki pa seveda manj onesnažujejo okolje. Zakaj tudi manj onesnažujejo okolje? Zaradi tega, ker tam, kjer je bil kapitalizem, tam je bila tudi demokracija in tam so ljudje imeli pravico izražati svoje mnenje, temu se reče svoboda govora, in so zahtevali, da želijo živeti v čistejšem okolju, da želijo imeti boljše, kvalitetnejše izdelke, ki manj onesnažujejo okolje. In seveda tista podjetja, ki so kaj dala nase na svoje dobro ime, so se trudila delati takšne izdelke, trudila so vgrajevati čistilne naprave. Tudi če se niso trudila, so ljudje od svojih političnih voditeljev zahtevali, da so oni to zahtevali od podjetij. Torej, to je demokracija, demokratičen sistem reševanja problemov v družbi, ki vidimo, da pelje v napredek. Čeprav tudi ni brez problemov, ampak se reče o tem pogovarjati pri DKE-ju. Važno je, da poznamo osnovne zakonitosti oziroma osnovne posledice. No, v vzhodni Evropi pa smo rekli, ne samo, da so imeli socializem, kjer je napredek, kjer je tekmovanje razumljeno kot nekaj slabega, kjer sicer napredek je, vendar je zelo počasen, to pomeni, da so tudi izdelki mnogo slabše kakovosti, to pomeni, da bolj onesnažujejo okolje. Problem vzhodne Evrope pa je bil tudi v tem, da ni imela demokracije, ampak je imela komunistični politični sistem. To pa pomeni, da ni bilo svobode izbire političnih voditeljev, sploh pa ni bilo svobode govora. Kajti ti politični voditelji so se zavedali, da slabo vodijo državo, da nimajo rešitev za vse probleme, ampak niso dovolili, da bi ljudje v tem smeli govoriti na glas. Kdorkoli, bali so se vseh ljudi, ki bi na glas povedali, da jim nekaj ni bilo všeč. Najbolj pogumni, ki so to prav upali storiti, se jim je kaj zgodilo. Tako da, no in potem seveda niso mogli več na to opozarjati. In posledica tega je bila, da se v času socializma ljudje niso smeli na glas ali pa ne pretirano glas opozarjati na to, da želijo boljše izdelke, da želijo živeti v čistejšem okolju. In seveda podjetja, sploh tovarne v vzhodni Evropi so zelo onesnaževala okolje. Tam eno območje,
med Polsko, Češko in pa nekdanje vzhodno Nemčijo, je bilo tako zelo onesnaženo, da se mu je reklo kar črni trikotnik, ker je bilo dobesedno vse črno. No, pa vendarle, najhujše onesnaženje je nekako bilo v vzhodni Evropi. Poljska, Češka, vzhodna Nemčija so del današnje srednje Evrope. Zakaj? Torej, ko smo ponovili lastnosti socializma, že vemo zakaj. Ker ni bilo tekmovanja, ker ni bilo izboljševanja izdelkov, so bili ti slabi, zaradi tega so zelo onesnaževali okolje. In ker ni bilo demokracije, in ker ni bilo svobode govora, ker nihče ni smel opozarjati preveč na glas, da si ljudje zaslužimo živeti v čistem okolju, so ga po mili volji onesnaževali. No, in da bi vsaj približno dobil občutek, kaj je to res onesnaženo okolje, si poglejte fotografijo v učbeniku na strani 105 in preberite, kaj piše pod fotografijo na strani 105, kdaj je bila ta fotografija posneta. Ali je bilo to 70 let nazaj, ali je bilo to 50 let nazaj, ali je bilo to morda nekih 10-15 let nazaj, ko je bil ta učbenik napisan in ko so se časi v vzhodni Evropi, politični in gospodarski sistem, ko sta se že spremenila. Seveda, ta fotografija nam prikazuje situacijo izpred 10-15 let. In še danes poglejte, torej spredaj mesto, zadaj pa tovarna zraven tovarne, dimnik zraven dimnika, iz vsakega izmed teh dimnikov se vali ven gost črn dim, ozračje je kar motno od onesnaženja. Torej, še danes svoje industrije, svojih tovarn niso ne vem kaj zelo posodobili. Zakaj pa ne? Ja, zaradi tega, ker to zelo veliko stane. In seveda nimajo dovolj denarja, da bi vse to posodobili, ker so se prepočasi ves čas do sedaj razvijali. To je ta razlika med tistimi državami, ki ves čas ponavljam, ki so ves čas imele kapitalizem, kako zelo so prehitele tiste države, ki so imele vmes socializem. Tako zelo prehitele, da te države jih nikoli ne bodo ujele, pa če se še tako zelo trudijo. Torej, tu vidimo, kaj sta dva glavna razloga, zakaj je okolje v vzhodni Evropi močno onesnaženo. No, zdaj pa moram odgovoriti še na to, kaj ga je pa najbolj prizadelo. Glejte, kot da to, kar sem do zdaj povedal, še ne bi bilo dovolj, se je v vzhodni Evropi, v takratni Sovjetski zvezi, v današnji državi Ukrajini zgodila še najhujša ekološka katastrofa v zgodovini človeštva sploh. Prepričan sem, da ste vsi za besedo Černobil že slišali. Na kratko, kaj se je zgodilo v Černobilu? Zelo, zelo preprosto povedano. Torej, ne bom se pretirano spuščal v podrobnosti ali pa strokovnosti. V Černobilu so bile, če smo natančni, štiri jedrske elektrarne. Jedrska elektrarna nam načeloma daje najmočnejši vir energije, tudi najčistejši vir energije. Nastajajo sicer jedrski odpadki, ki so radioaktivni in je zaradi tega treba varno skrbno shraniti, ampak potem problemov več ni. Vendar pa se je v Černobilu zgodilo nekaj nepredstavljivega. Jedrska energija je načeloma varna, jedrske elektrarne so varne, tudi v Sloveniji imamo jedrsko elektrarno in nič nas ni treba skrbeti, da bi se zgodilo kaj podobnega, kot se je zgodilo v Černobilu. Se sem pa tja, po svetu so se zgodile tudi nesreče, vendar nobena takšna kot v Černobilu. Zakaj? V Černobilu je namreč
jedrska, ena od štirih jedrskih elektrarn eksplodirala. Kako to izgleda? Tole je fotografija jedrske elektrarne, posneta iz zraka. Tule, kjer vidite tole luknjo, tu je bila nekoč tako zelo visoka stavba, v kateri je notri bil jedrski reaktor in ta jedrski reaktor je eksplodiral. In v najbližji okolici več 10 kilometrov okoli te jedrske elektrarne je območje tako zelo onesnaženo, tako zelo radioaktivno, da nikoli se ne bo dalo več tam živeti. Del tega onesnaženja je pa šel vse povsod po svetu, tudi v Sloveniji smo ga bili deležni. Tako zelo močna eksplozija je to bila. Zdaj pa, zakaj nas ni treba biti strah, da bi se to recimo zgodilo v Sloveniji z jedrsko elektrarno Krško? Kajti bistvo nesreče v Černobilu, bistvo eksplozije v Černobilu je po domače povedano v temu, da so tisti, ki so upravljali z jedrsko elektrarno v Černobilu, testirali, zelo po domače povedano, do kam jedrska elektrarna lahko gre. Kaj to pomeni? V vsaki jedrski elektrarni je vgrajenih na tisoče varnostnih sistemov, da bi preprečili kaj podobnega. In vsi delajo avtomatsko oziroma z njimi upravljajo ljudje, ki pa lahko te varnostne mehanizme izklopijo. In točno to so storili v Černobilu, enega za drugim so izklopili vse varnostne mehanizme, navijali moč jedrskega reaktorja in ugotavljali, do kam jedrski reaktor lahko gre. In ko so prišli predaleč, ko so hoteli pritisniti tipko stop, poti nazaj več ni bilo in reaktor je eksplodiral. Torej, lahko mi verjamete, da nihče na svetu več ne testira, do kam elektrarna, jedrska elektrarna lahko gre. Preveč so se naučili iz tega primera. Tako da, še enkrat, jedrske elektrarne po svetu veljajo za zelo varne. No in, torej, v Černobilu še danes ostaja najbolj onesnaženo z radioaktivnostjo, seveda onesnaženo območje na svetu. Tako, zdaj pa še zadnje vprašanje. Za danes zelo veliko smo govorili, ali pa v glavnem smo govorili samo o Rusiji, pri tem je vzhodna Evropa. Nekaj smo sedaj le povedali še o Ukrajini, no, ampak za zaključek bomo pa zelo na kratko pogledali še preostale tri vzhodnoevropske države in si bomo postavili vprašanje, kako razvite so Belorusija, Ukrajina in pa Moldavija. In zakaj je temu tako? No, ko boste prepisali vprašanje, začetek najprej, s katerim podatkom že med sabo primerjamo države po gospodarski razvitosti, ki nam po drugi strani tudi nekako pove, kako zelo bogate so te države oziroma kako zelo dobro ljudje v teh državah živijo. Ena kratica je, reče se ji BDP ali bruto domači proizvod. No, a se spomnite tega zemljevida? Gledali smo ga že večkrat, rekli smo, višja je številka, bolje, višji je BDP, kar pomeni bolje gospodarsko razvita ta država, kar pomeni bogatejša je, kar pomeni ljudje v njej bolje živijo. No, in obratno velja za nizke številke, nižja kot je, slabše gospodarsko razvita, bolje revna, ljudje slabše živijo. In smo rekli, kako zelo očitno se vidi, katere države so že od nekdaj bile
so imeli, še imajo že odnegdaj kapitalizem, oziroma so se po drugi svetovni vojni znašle v zahodnem bloku in pa tiste države, ki so po drugi svetovni vojni uvedle socializem oziroma so se znašle po svoji lastni volji ali pa tudi ne v vzhodnem bloku. No, in bolj ko je temno zelena pobarvana država, bolj je gospodarsko razvita, bogatejša je, bolj ko je temno rdeče pobarvana država, revnejša je, manj je gospodarsko razvita. No, in poglejmo tule tele štiri države, ki sodijo v vzhodno Evropo. Od vseh štirih ima Rusija najvišji BDP. To razložimo s tem, pravzaprav, ko smo gledali njena naravna bogastva, smo videli, od tega ima zelo veliko denarja. Torej, vsekakor se kljub nespametnim odločitvam v preteklosti ali pa še v sedanjosti, vidimo, da je vendarle Rusija mnogo, mnogo bolj razvita kot pa ostale tri države. Ampak vidimo, da izmed vseh evropskih držav je pa daleč, daleč najslabše razvita Moldavija, na neslavnem drugem mestu je Ukrajina, v Belorusiji je nekoliko bolje, vendar je še vedno rdeča številka oziroma rdeče pobarvana država, kar pomeni, da kateri stavek naj za to ugotovitev povemo? Ni si treba teh številk se učiti na pamet, ni si treba za vsako izmed držav povedati, kako zelo gospodarsko razvita je. Dali bomo eno skupno ugotovitev in to so najrevnejše evropske države. Te tri države so najrevnejše evropske države. Ne bomo pretiravali, če rečemo, da so to najrevnejše evropske države. Zakaj pa so to najrevnejše evropske države? Uporabite logiko, pobrskajte po spominu, vsemu, torej odgovor se skriva v preteklosti, vsemu temu, kar smo že govorili o razlikah med kapitalizmom in socializmom. Torej, glavni krivec za to, da so še danes tako zelo slabo razvite, je, da te tri države, spomnimo, so bile nekoč del Sovjetske zveze. Smo rekli država, ki je prva uvedla socializem. Torej, teh 70 let počasnega razvoja je enostavno nemogoče ujeti. To je en razlog. Drugi razlog pa je, da se še danes ne razvijajo dobro. Zakaj se pa ne? Še danes nimajo, ne vem kako, zelo dobrih voditeljev. Glejte, v Belorusiji. Belorusija še danes nima demokracije. To pomeni, beloruski predsednik se že zelo dolgo časa drži na oblasti. Ne dovoli ljudem, da bi ga lahko na poštenih volitvah izbrali kakšnega njegovega naslednika ali karkoli. Zaradi tega, če ni demokracije, tudi ni nekega pravega tekmovanja, tekmovanja v smislu idej, v katero smer razvijati naprej to državo. Zaradi tega je razvoj, vsestranski, družbeni in gospodarski razvoj v Belorusiji počasen. Tudi predstavljate si neke lastniki tovarn, bog ne daj, da se skregajo s tem predsednikom. Ta predsednik upravlja pod sabo z vojsko, s policijo in seveda, če bi se kdo z njim skregal, bi se mu hitro kaj zgodilo. Torej, beloruski predsednik je še vedno diktator. Morda ste že slišali za to besedo. To je nekdo, ki vlada na nedemokratičen način s pomočjo policije, vojske in vsi ljudje se ga bojijo. Hkrati pa ti nedemokratični voditelji, ti diktatorji običajno živijo v nekem nepredstavljivem razkošju in vse, kar tista država ustvari, oni to v glavnem poberejo, dajo svoj lasten žep ali pa med svoje prijatelje, tako da večina ljudi od tega nič nima, oni pa neka ozka skupina pa
imajo zelo veliko. In seveda to je povsem drugačen pogled na vodenje države, kot ga imajo Skandinavci, in vidimo, kam to pelje, med najrevnejše države na svetu. In ista zgodba je v večini najrevnejših držav po svetu. Problem je v tem, ker so voditelji nedemokratični, nepošteni in denar namesto za razvoj države, zato da bi razvijali blagostanje med vsemi ljudmi, gledajo samo na svoj lasten žep, samo na svoje lastne koristi. Žalostno, vendar resnično dejstvo. Tako da, podobna zgodba kot v Belorusiji je tudi bila v Ukrajini. Tudi Ukrajina je imela zelo dolgo časa in enako tudi Moldavija svojega voditelja, ki je bil tak kot beloruski. To pomeni, da je živel v razkošju, ljudje pa v bedi oziroma revščini. Torej sta tudi, spet vidimo, skupne lastnosti vseh treh držav, so nedemokratični voditelji oziroma dolgo časa nedemokratični voditelji. V Ukrajini se je v zadnjih letih vendarle zadeva nekoliko spremenila. So imeli demokratične volitve, na katerih so izbrali predsednike, voditelji, ki so jih recimo da vodili malo bolje kot pa tisti prejšnji. No, in še zadnja stvar, ki jo bomo povedali. Ukrajina ima res smolo. Prvič smo rekli, bila pod Sovjetsko zvezo, drugič, Černobil je tam eksplodiral, tretjič, še potem, ko je Sovjetska zveza razpadla, je imela nepoštene, slabe voditelje. No, in pa zadnja smola, ki jo ima Ukrajina, je pa ta, da glede tule dol, tale repa, ki je, temu se reče polotok Krim, na začetku leta ga nismo posebej izpostavili. In v Sovjetski zvezi je bil sprva polotok Krim pod ruskim delom Sovjetske zveze. Potem je nek sovjetski voditelj se nekaj izmislil, pa je dal ta del k Ukrajini, pa še tele vzdolž ukrajinsko-ruske meje isto. No, in tako je bilo do razpada Sovjetske zveze, in tudi po razpadu Sovjetske zveze je Ukrajina ostala v teh mejah. Vendar pa se je pred nekaj leti predsednik Rusije, današnji predsednik Rusije, Vladimir Putin, kar zmislil, da tole je nekoč bilo rusko in to mora spet biti rusko. In je napotil vojsko v ta del Ukrajine in si ta del ozemlja priključil k Rusiji. E seveda, to je tako, kot da bi neka sosednja država rekla nam Slovencem, a veste, tale kos Slovenije je bil pa nekoč, ne vem, naš in tole bomo mi zdaj vzeli nazaj, pa nas nič ne briga. Mi bi se seveda temu uprli, tako kot so se Ukrajinci uprli in prišlo je do vojne, vendar poglejte, ena mala Ukrajina pa ni tako zelo mala država, ampak v primerjavi z največjo državo, kot je Rusija, ki ves čas tekmuje z Združenimi državami Amerike, kdo bo imel najboljše orožje, najboljšo vojsko, kakšne so možnosti Ukrajine proti Rusiji? Seveda nikakršne. Vendar pa Ukrajinci se tule ob meji z Rusijo še kar borijo, polotok Krim je sicer, kot kaže, za vse večne čase izgubljen, ampak kaj vam želim povedati? Na meji med Rusijo in med Ukrajino dejansko poteka vojna. In vojna pobere ogromno denarja. In seveda ta denar, namesto da bi šel za razvoj Ukrajine, vseh ljudi, gre za orožje, z orožjem je pa tako, ko ga izstrelimo, tega denarja več ni. Tako da vidimo, še dodaten problem Ukrajine je, da tudi vija vojna, ki požere ogromno denarja. Tako, dragi moji, s tem smo mi z obravnavo vzhodne Evrope zaključili in naslednjič, ko se vidimo, odhajamo, Orenk, odhajamo na novo celino Azijo. A ste kaj vesel? Ja, jaz bi bil bolj vesel, če bi mi lahko osebno to razložil v razredu, ampak takle imamo. Do takrat ostanite zdravi, se veste, kaj morate početi. Srečno!